Lep pozdrav in dobrodošli na simpoziju z naslovom Quo vadis Slovenija, refleksije ob 30-letnici samostojne in neodvisne slovenske države, ki bo potekal v soorganizaciji Državnega sveta Republike Slovenije in Fakultete za uporabne družbene študije. Moje ime je Matevž Tomšič in bom v vlogi moderatorja tega dogodka. Okrogle obletnice so običajno priložnost za to, da se ozremo na prehojeno pot, da analiziramo dosežene cilje, uspehe, pa tudi neuspehe in zamujene priložnosti. Nastanek samostojne države je verjetno najpomembnejši dogodek v zgodovini Slovencev. Lani je minilo 30 let od tega dogodka. To je dovolj velika časovna distanca za temeljito in sistematično refleksijo tega, kaj se je dogajalo na različnih področjih in predvsem tega, kakšna sta slovenska država in družba danes. Vsekakor lahko rečemo, da je bila osamosvojitev Slovenija izpeljana zelo uspešno. Brez konfliktov in nasilja sicer ni šlo, vendar pa je bila osamosvojitvena vojna bistveno krajša in predvsem bistveno manj krvava, kot je bilo to drugod na področjih bivše Jugoslavije. Slovenija je v relativno kratkem času postala članica evroatlantskih integracij, kar predstavlja pomembno zagotovilo njene politične in gospodarske stabilnosti. Po nekaterih kazalcih, denimo glede varnosti življenja, se uvršča v sam vrh svetovnih lestvic. Vendar pa večina ljudi za stanjem v slovenski družbi ni najbolj zadovoljna. Poraja se števila vprašanja in dileme. Kako je s stanjem demokracije in pravne države? Za delovanjem gospodarstva, pa tudi z življenjskim standardom večine ljudi. Kakšne vrednote danes prevladujejo? In kakšne so, konec koncev, perspektive nadaljnjega razvoja Slovenije? Zbornik, ki je nastal ob tem simpoziju, naslavlja nekatera najpomembnejša vprašanja aktualnega trenutka. Prispevki, ki so vanj vključeni, na poglobljen način obravnavajo stanje na ključnih družbenih področjih, kot so državna uprava in lokalna samouprava, pravna država, gospodarstvo in medije. Zajema pa tudi refleksijo odnosa do preteklosti ter pogled na prihodnost integracijskih procesov na stari celini in s tem evropske perspektive Slovenije. Na ta način ponuja dober pogled v družbeno dinamiko, pri čemer detektira glavne značilnosti, pa tudi najbolj pereče probleme samostojne Slovenije. Sedaj vabim gospoda Matjaža Švagana, podpredsednika Državnega sveta, k pozdravnem nagovoru. Spoštovani dr. Matevž Tomšič, spoštovani dr. Rado Pezdir, spoštovani gospe in gospodje, cenjene razpravljavke in razpravljavci, spoštovani ostali visoki gostje, poslanci in kolegi državni svetniki, spoštovani udeleženci nadaljavo. V veliko veselje mi je, da vas lahko nagovorim kot podpredsednik Državnega sveta drugega doma slovenskega parlamenta na današnjem simpoziju, ki je namenjen refleksiji ob 30-letnici samostojne in neodvisne slovenske države. V minulem letu smo se na različne načine poklonili naši mladi državi Sloveniji. Njeni državljanke in državljani, ki smo bili z njo in ob njej od samega začetka, pa tudi tisti mlajši, manj obremenjeni, ki so se že rodili kot ponosni slovenski državljani, smo praznovali kljub slabim epidemiološkim razmeram. Vsak po svoje smo se prilagodili temu izrednemu stanju, zavedajoč se, da življenje gre naprej, da se razvoj ne sme ustaviti
in da se preizkušnje človečnosti in solidarnosti premagujejo v trenutkih, ko so le-te najbolj ogrožene. In mislim, da nam je uspelo in da je Slovenija tako ponosna na svoje srčne, trdožive in klene slovenske ljudi. Tudi sam sem takrat pred 30 leti pod mentorstvo dr. Janeza Drnovška začenjal svojo politično pot. Prav moj zagorski rojak je bil tisti, ki je našo državo popeljal po poti neodvisnosti in največ pripomogel k temu, da je postala mednarodno priznana suverena država. Vodil nas je Evropsko unijo, Zvezo NATO in Organizacijo Združenih narodov. Nas, mlade, ki smo bili združeni okoli njega, je učil, da so najbolj pomembni medčloveški odnosi, medčloveško sodelovanje. Ne štejejo le zgrajene ceste in železnice, postavljeni mostovi čez reke in potoke. Pomembni so mostovi, ki združujejo ljudi. Njegova modrost me še danes vodi tako pri delovanju v lokalni politiki, kot tudi na državnem nivoju. Menim, da bi se besed dr. Janeza Drnovška morali večkrat spomniti in se držati njegove začrtane poti. A danes se nismo zbrali zgolj zato, da bi slavili rojstvo naše mlade države in silno moč zgodovinskih trenutkov slovenskega osamosvajanja. Zgraditi dom, obraniti domovino, postaviti temeljne lastne državotvornosti, res je, uspelo nam je uresničiti tisočletne sanje naših pradedov in prababic, dedov in babic, očetov in mater. Pa vendar nas mora bolj kot to skrbeti, kako smo to dediščino pregovorne enotnosti v vseh 3 desetletjih počasi zapravili in kaj nam še ostaja kot tisti trdi temelj slovenske identitete, ki nas še vedno neustrašno žene naprej v viharje. Preden se skozi razpravo odstremo vsa ta vprašanja, preden napravimo inventuro zadnjih 30 let, moram kot zaveden in ponosen slovenski državljan z vami podeliti tudi lastno izkušnjo doživljanja prvih dni slovenske osamosvojitve. Takrat sem bil tudi sam mlad in sem proces rojstva naše države sprejemal z zanosom in ponosom. Vseskozi sem verjel v demokratično in liberalno mlado državo, ki bo dobra mati vsem državljankam in državljanom. Z grenkim prikusom moram priznati, da je država lahko enim mati, drugim le mačeha. Slovenija je ne glede na številna nesoglasja in razprtije, pa tudi nezadovoljstva in krivice, uspešna mlada država z velikim razvojnim potencialom. Res pa je, da smo prednosti tega uspeha delili neskladno in tako ljudi razdelili, regije, mesta od podeželja, razvite od manj razvitih in še bi lahko v nedogled naštevali. Še huje, pandemija nove koronavirusne bolezni je v to vse bolj še nevzdržno stanje poglobila med Slovenkami in Slovenci. Prav zato sem osebno prepričan, da je rojstni dan Slovenije praznik vseh slovenskih državljanov in da moramo usodo naroda nositi v svojih rokah še naprej, saj nas je prav ta samozavest vselej ohranila pred udarci zgodovine tisočletja. Vsem tistim, ki izničujejo boj za samostojno Slovenijo, sporočam, da se morajo vprašati, kakšna pa bo njihova in s tem tudi naša skupna prihodnost. Delitev ni rešitev. Delitev je razdiralna in škodljiva, je hujša kot virus in ne vodi nikamor. Le skupnimi močmi in strpnostjo, ne pa sovražnim govorom, obteževanji ter izključevanji, bomo za namcem postili stabilno, samostojno in enakopravno državo. Spoštovani, torej, quo vadis? Slovenija, kam si namenjena in kakšne so tvoje zdaj dozorele ambicije? Minilo je dovolj časa, da se zavemo vseh teh nesmislov in političnih manipulacij. Je res težko priznati naše napake, jih popraviti, se spraviti in odpustiti.
Slovenijo čaka nov zrelostni izpit, kot družba pa se bo morali spopasti s povsem novimi grožnjami, virusi in drugimi etičnimi izzivi. A brez sodelovanja in povezovanja ne bo šlo. Verjamem, da nam bo uspelo prav zato, ker smo dediči slovenske predrznosti, poguma in bistvosti. Danes nas je več in živimo dlje, kot smo pred 30 leti. Naš življenjski standard je bistveno višji in s tem precej večja splošna blaginja. Slovensko gospodarstvo po vseh teh desetletjih okreva in raste s polno močjo. In prav to nas navdaja z optimizmom, da bo Slovenija jutri še lepša, bolj čista in neokrnjena, bolj prepoznavna, torej bolj uspešna in mi z njo kot en poseben narod. Prav zato se refleksija, ki jo bomo slišali v nadaljevanju, do dobra zdravilna in dobra popotnica, da se zavemo svojih šibkosti in slabosti in da na novo budimo v sebi ljubezen do domovine, ter ji pomagamo zaceliti najbolj boleče rane. Zlasti mlade generacije imajo to moč, znanje in poslanstvo, da prevzamejo del odgovornosti, ter s tem del skupnega uspeha. In prav to je hkrati zapuščina naših velikih rojakov, borcev s peresom, da bi nam srca imel za čast dežele. Med nami potolažil razprtije in spet zadimil rod slovenšne cele. Hvala in srečno delo naprej. Zahvaljujem se gospodu Švaganu za njegove spodbudne besede. Sedaj pa so na vrsti predstavitve prispevkov, ki so tudi vključeni v zbornik, ki nosi isti naslov kot današnji simpozij, se pravi Quo Vadis Slovenija. Najprej vabim k besedi doktorico Andrejo Valič-Zver, ki je pripravila prispevek za naslovom Sprave ne smemo prelagati na prihodnje generacije. Hvala lepa za besedo in vsi skupaj lepo pozdravljeni. Hvala za vabilo za sodelovanje na tem eminentnem dogodku, kjer razmišljamo o Sloveniji v preteklosti, v sedanjosti in seveda tudi v prihodnosti. No in prav ena od pomembnih tem je problem slovenske sprave, ali če hočete drugače, problem slovenske tranzicijske pravičnosti, nekateri jo imenujejo tudi upor proti pozabljanju, ali če bi recimo uporabila angleški izraz, večinoma govorijo o coming to terms with the past. In temu vprašanju se bom danes posvetila, ne nazadnje, kot je rekel že gospod Švagan pred mano, ob 30-letnici slovenske države smo praznovali, smo se veselili, smo razmišljali o prehojeni poti in ena od tez v Demosovem programu iz leta 1989, ena od prvih in najpomembnejših točk je ravno vprašanje oziroma problem slovenske sprave. Svoj prispevek, ki bo objavljen tudi v zborniku, sem razdelila v tri poglavja, tri take tematske sklope. In sicer se v prvem ukvarjam bolj z teoretskim pristopom, kaj so totalitarizmi, tudi kaj je sprava. Uporabim nekaj teoretskih pristopov, recimo nekaj citiram, da je bistvena esenca vseh totalitarizmov in njihovih pojavnih oblik teptanje in nespoštovanje človekovih pravic in temeljnih svoboščin.
Kot pravi naš znani pisatelj, književnik Boris Pahor, je človeško dostojanstvo v totalitarizmih poteptano v prah in človek kot enkratno bitje ponižan na raven kosti. Znana filozofinja Hannah Arendt, ki je v začetku 50. let prejšnjega stoletja napisala eno temeljnih del o totalitarizmih, je ugotavljala, da končni cilj totalitarne ideologije ni preoblikovanje zunanjih pogojev človeške eksistence in tudi ne revolucionarno preoblikovanje družbenega reda, ampak transformacija človeške narave kot take, ki se po svojem bistvu vedno in povsod zoperstavlja totalitarnemu procesu. No in morda navedem še misel znanega francoskega raziskovalca Cvetana Todorova, ki je bil po rodu Bolgar. On je zapisal, da totalitarni projekt temelji na antropoloških in zgodovinskih hipotezah, da vojna razkrije pravo človeško naravo. In zato totalitarni projekt legitimizira nasilje, revolucijo, teror, da bi pridobil in obdržal oblast. Obenem totalitarizem promovira sekularno mesijanstvo oziroma utopije, nebeško kraljestvo na zemlji in rešitev za vse. In z represivnim aparatom vzpostavljeni totalitarni režim temelji na unifikaciji, na izničenju razlik med družbenim in privatnim, uničenju svobode posameznika in podreditvi vseh oblik družbenega življenja, še posebej ekonomskega, močni državi. In temu pritrjuje tudi znani antropolog René Girard, ki je zapisal eno zanimivo misel, da so totalitarni režimi 20. stoletja pravzaprav dejansko nova pojavna oblika starega k enoumju stremečega poganstva. No, jaz bi nadaljevala z dejstvom, da nekako pred 30 leti, oziroma mogoče bi lahko dodali še kakšno leto več, se je zgodil nek prelom, tako imenovani imperij zla, kot ga je poimenoval v svojem znamenitem govoru Ronald Reagan, ameriški predsednik leta 1982, ko je govoril o tem imperiju zla, je izrekel eno misel, pravi, da režimi, ki poženejo na bajonetih, nimajo korenin. In pravi tudi, da povsod, kjer je prišlo do uporov ljudi proti teptanju njihovega človeškega dostojanstva, da je tam povsod priplavala na dan človekova imanentna, instinktivna želja po svobodi in po samopotrditvi. In prav to je botrovalo pred 30 in več leti zrušitvi berlinskega zidu, železne zavese, propadu takratnih komunističnih totalitarnih režimov, kar je ljudem v teh državah, tudi pri nas na Slovenskem, prineslo upanje na življenje v svobodi, novo upanje za boljšo prihodnost. Ampak danes, kot je bilo tudi že omenjeno, lahko ugotavljamo, da se številna pričakovanja ljudi, ki so bili dolga leta ujeti za to železno zaveso, niso uresničila. In lahko nekako rečemo, da ta evropski projekt oziroma projekt Evropske unije ne more biti uspešen na dolgi rok, ne more biti demokratičen, dokler se ta evropska totalitarna preteklost ne razpozna in ne sprejme in ne vrednoti v vseh njenih grozljivih razsežnostih. In mnogo premalo je zavedanja, da preteklosti seveda ne moremo spremeniti,
Lahko pa ta preteklost v mnogočem in tudi vpliva na naše ravnanje tako v sedanjosti kot tudi v prihodnosti. In tukaj bi mogoče nadaljevala z dejstvom, da so evropske institucije razne sprejemale različne deklaracije, različne resolucije, izjave, zaveze in tako naprej, ki seveda govorijo o tem, da osnovni skupni imenovalec vseh totalitarnih režimov je ravno trpljenje človeka, trpljenje ljudi, so žrtve. Medtem ko zgodovinarji seveda lahko in drugi strokovnjaki razpravljamo o različnih značilnostih, različnih totalitarizmov in njihovih pojavnih oblik. Zdaj, če nekako še omenim neko shemo spravnega procesa, ki naj bi veljala za te totalitarne pojave, lahko ugotavljam, te sheme so zelo različne, ampak nekako meni osebno je najbolj blizu ta celostna shema, ki predpostavlja delovanje pravne države, zato da se lahko izvršujejo pravice do spomina, pravica do resnice, pravica vedeti, pravica do pravne poravnave, do ugotavljanja, torej odgovornosti za zločine, pravica do oziroma zagotovitev neponavljanja, kar je bistvenega pomena. In vse te pravice seveda pa so pogojene z nekimi osnovnimi parametri, ki jih mora družba izpolniti. In tukaj zdaj prehajam na naš slovenski primer in se seveda vprašam skupaj z vami, kje smo Slovenci v tem trenutku na področju spravnega procesa, in lahko ugotovim, da v primerjavi z drugimi nekdanjimi komunističnimi državami, če omenim recimo nekdanjo vzhodno Nemčijo, potem Poljsko, tudi nekdanjo Češko-Slovaško, Madžarsko in še bi lahko naštevala, zaostajamo, smo v izvajanju spravnega procesa v zaostanku. Seveda tukaj ne morem mimo nekaterih pomembnih dosežkov, ki so vendarle nam v čast. Recimo, če začnemo s tisto znamenito spravno mašo v začetku julija 1990 v Kočevskem Rogu, gotovo je bilo to pomembno spravno dejanje, ki pa je vendar le začetek spravnega procesa. Vedno poudarjam, govorimo o spravnem procesu, to je nek dolgoročen proces. Potem bi omenila delovanje različnih komisij, predvsem bi tukaj izpostavila delovanje Pučnikove parlamentarne komisije v sredini 90-ih let, ko je bil dr. Jože Pučnik poslanec slovenskega parlamenta in je vodil parlamentarno komisijo, ki se je ukvarjala z zločini komunističnega totalitarizma na Slovenskem. Treba je povedati seveda, da smo Slovenci kar dobro opravili z zločini fašizma in nacionalnega socializma, mnogo manj pa seveda smo postorili na področju kršenja sistemskega in sistematičnega kršenja človekovih pravic in temeljnih svoboščin v času komunizma. No in dr. Jože Pučnik je zbral in seveda njegovi sodelavci ogromno pričevanj, ogromno gradiva, ki je shranjeno v prostorih hiše, v kateri imamo današnji simpozij. Kot že rečeno, obstajajo in so obstajale različne komisije, ki se ukvarjajo s popravo krivic, z grobišči, z različnimi aspekti spravnega procesa. In obstajala je recimo policijska akcija Sprava, ki pa ni prinesla prav dosti uspeha, saj na temelju te akcije ni bilo, bom rekla, pravnega zaključka te akcije. Bila sta dva procesa, eden proti Mitji Ribičiču, drugi pa proti poveljniku koncentracijskega taborišča Šterntal na Ptuju, Martinu Štorglju.
ampak oba procesa sta se zaključila neuspešno. Prav gotovo moramo omeniti delovanje različnih posameznikov in pa nevladnih organizacij, ki so postorile mnogo, in pa seveda delovanje Študijskega centra za narodno spravo, ki je bil ustanovljen leta 2008 v času ministrovanja žal pokojnega pravosodnega ministra dr. Lovra Šturma in pa v času prve Janševe vlade in je opravil ogromno dela na področju znanstveno-raziskovalnega ukvarjanja z totalitarizmi, izdal ogromno publikacij, organiziral ogromno dogodkov in se tudi uspešno uveljavil v mednarodnem prostoru. Rekla bi, da je za uspeh spravnega procesa seveda potrebno delovanje na mnogih področjih. Področju politike, ekonomije, področju pravosodja, izobraževanja in tako naprej, še bi lahko naštevala, ampak seveda eno zelo pomembno področje, tudi področje kulture in če hočete tudi srčne kulture, se pravi empatije, odnosa vsakega posameznika do žrtve in do kršenja človekovih pravic in temeljnih svoboščin. In tukaj menim, da smo Slovenci slabo opravili svojo nalogo. Nenazadnje smo bili ravno pred ne tako dolgo časa priče ponovnemu nesprejetju resolucije Evropskega parlamenta iz leta 2009 v slovenskem parlamentu. Medtem je Evropski parlament sprejel še eno resolucijo leta 2019, podobno opozarja na nekatere temeljne premise v odnosu do totalitarne preteklosti in žali Bog, zlasti slovenski levi politični pol, pa skrajni levi pol ni sposoben sprejeti teh dveh resolucij, tega, kar je zapisanega v teh dveh besedilih. In menim, da nekatere, bom rekla, zelo neprimerne razprave tudi v slovenskem parlamentu opozarjajo na to dejstvo, ki sem ga prej omenila, torej, da nam manjka čisto osnovne temeljne kulture, politične kulture in pa človeške empatije. Morda bi za konec tega mojega prispevka izpostavila še problem, ki ga vidim, namreč to pa je problem tako imenovane poškodovanosti mentalitet, o katerem je razmišljal in tudi ga utemeljeval ravno dr. Jože Pučnik že v 80-ih letih prejšnjega stoletja, ko je pisal o tem, da totalitarni režimi seveda vplivajo na človeka, nekako poškodujejo mentalitete v smislu, da naredijo človeka za neodgovornega oziroma premalo odgovornega za svoje ravnanje in da nekako trajajo 3 generacije, da se te poškodovane mentalitete ponovno vzpostavijo kot odgovorne, aktivni državljani, odgovorni in aktivni državljani. In mislim, da smo na Slovenskem velikokrat tudi priče ravno temu pojavu poškodovanih mentalitet. Čaka nas še mnogo dela. Zaključujem z mislijo, da seveda demokracija zahteva nepoškodovane mentalitete, zahteva odgovorne, razmišljujoče ljudi, ki poznajo svojo preteklost, ki so odgovorni do odločitev v sedanjosti in do odločitev za prihodnost svojih otrok, svojih potomcev, za nadaljnji uspešen in demokratičen razvoj družbe, v kateri živimo in bodo živeli še prihodnji rodovi. Hvala lepa. Hvala, Andreja. Sedaj vabim k besedi doktorja Rada Pezdirja, ki bo
predstavil prispevek z naslovom Gradualistični paradoks od najrazvitejših do najmanj stabilnih. Rado, izvoli. Matevž, hvala za besedo. Pozdravljen, gospod podpredsednik Državnega sveta, lep pozdrav vsem, ki nas spremljate na razdaljo in vsem razpravljavcem. Na začetku bi povedal, da se zahvaljujem za priložnost, da sodelujem pri tem projektu, se zahvalil Državnemu svetu in seveda Matevžu in ekipi, ki sta koordinirala celoten proces. Zdaj, moj prispevek je, glede na to, da sem ekonomist, seveda prispevek o ekonomski politiki Slovenije v 30 letih. 30-letnica je seveda neko obdobje oziroma nek trenutek, ko vendarle moramo pogledati nazaj in narediti premislek o uspešnosti ekonomske politike, kar je nekaj, kar mogoče se zdi, da je v ekonomski akademski srednji izostalo, pa vendarle te debate so žive in moj prispevek je samo eden od teh elementov v debati, kaj je pravzaprav ekonomska politika v Sloveniji prinesla in kako učinkovita je bila. Učinkovita seveda v smislu povečanje blaginje prebivalcev Republike Slovenije. Tehnični indikatorji bi seveda pokazali, da se je zgodil en velik kvantitativni preskok v blaginji in da vsi živimo bistveno bolje, kot smo živeli po 30 letih, kar je seveda zvezano z zavrnitvijo neučinkovitega socialistične ekonomske politike, za katero je vendarle treba povedati, da je prav v teh prostorih konc 80 letih že bila razprava o temu, ali takšno ekonomsko politiko še imeti ali ne, kar se je seveda povleklo v prve reforme vlade Anteja Markoviča, ki pa je imela v fokusu privatizacijo, se pravi vzpostavitev lastninskih pravic kot predpogoj za učinkovitost ekonomske politike. No, v teh 30 letih, ko pogledamo nazaj, se moramo pravzaprav vprašati o dveh zadevah. Nekaj o navideznem paradoksu, ki se je zgodil, dejanskem paradoksu, se opravičujem, in drugo o začetnih vprašanjih leta 1991 ob vzpostavitvi države v relaciji do vzpostavitve ekonomske politike. Paradoks, ki sem ga omenil, je seveda sledeč. Država, ki je prehodila institucionalno spremembo od socialistične ekonomske politike do tržnega kapitalizma, je veljala v 90 letih in še kasneje v 2000-ih za najuspešnejšo in najbolj razvito. Vendar pa je velika kriza 2008-2013 pokazala, da je primerjalno Slovenija z državami, ki so tudi naredila enako institucionalno tranzicijo, bila na koncu dneva najmanj stabilna. Če samo pogledamo najbolj pomembne makrofinančne indikatorje, to je spread med slovenskimi državnimi obveznicami in državnimi obveznicami EU območja ali pa nekdanjih tranzicijskih držav vzhodne in centralne Evrope, je ugotovitev, da so bila tveganja, ki so bila povzročena z krizo, zunanjimi in notranjimi šoki, bila nadproporcionalno visoka. Kar pomeni, da smo praktično kot najuspešnejša država iz tega vzhodnega bloka postali v 2,5 desetletjih praktično najmanj stabilna država. In to se je poznalo v obdobju 2008-2009 tudi na mikronivoju z masivnim propadom podjetij, rekordno brezposelnostjo in ekstremnim krčanjem gospodarske rasti in zelo velikim, hitrim, eksponentnim praktično naraščanjem dolga kot deleža bruto domačega proizvoda.
česar niso izkusile ostale tranzicijske države srednje in vzhodne Evrope. To je praktično neverjetna zgodba, ki pa jo je treba začeti razumevati po 30 letih, kajti če razumemo, zakaj je prišlo do tako močne implozije pri najbolj vzorčni državi, ki je najhitreje se razvijala v 90 letih in kasneje v 2000-ih, potem pač moramo ugotoviti, kakšna je ekonomska politika in jo vrednotiti in razmisliti tudi v institucionalnem okviru te naše države, kajti najuspešnejša država ne more postati čez noč najbolj nestabilna država v regiji in biti primerjana z državami, kot so Grčija, Portugalska, Italija in Španija, in priti iz krize bistveno počasneje kot ostale centralne in vzhodnoevropske države in z večjim javnofinančnim bremenom. Nič od tega namreč ne služi na časti slovenski ekonomski politiki, ki pa bi morala primarno biti usmerjena v blaginjo prebivalstva. In seveda, druga zadeva, o kateri moramo spregovoriti v debati, ki jo leta 1991 nismo znali načeti niti razumeti. In to je, ali reformirati gradualno, ali reformirati z tako imenovanim Big Bangom. Se pravi, ali postopoma, ali na hitro. Akademske debate so bile precej jasne, kazale so, da lahko Big Bang povzroči izjemno visoke socialne stroške v zelo kratkem času, ki pa se iznihajo. Prednost pa je bila seveda, da se uvede ekonomska politika, ki je radikalno drugačna in ki omogoča tržne transakcije med svobodnimi posamezniki na novo oblikovanem trgu. Medtem ko gradualen pristop je seveda omogočal odložitev teh stroškov socialne eksplozije na kasnejša obdobja potem, ko se blaginja že ustvari, hkrati je pa povzročal strah pred tem, da institucije ne delujejo. Institucije enostavno ohranijo neko neučinkovito retencijo iz predhodnega institucionalnega okvirja in ne omogočijo nekega učinkovite vzpostavitve delovanja države in posledično ekonomske politike. Tisto, kar smo lahko videli, pa je, da je pravzaprav kriza, ki je prišla 2008-2013, odraz delovanja institucij v Republiki Sloveniji. Ta kriza je namreč prišla iz bančnega sektorja, kjer je bilančna vsota kmalu po vstopu v menjalni mehanizem ERM2, torej mehanizem pred sprejemom evra, je bilančna vsota naglo naraščala in odraža enostavno kreditni balonček, ki se je zgodil in ki je počil in ki je v bančnem sektorju naredil škodo v višini 5 milijard, ki smo sanirali iz javnofinančnih sredstev, seveda posledično izgubili toliko manj priložnosti za financiranje sociale, zdravstva, šolstva in ostalih dejavnosti, za katere skrbi država za svojim proračunom. In to je bila neposredna posledica slabo delujočih regulatorjev. Namreč primarni regulator Banka Slovenije je imela izjemno velike težave razumevati, kaj se v bančnem sektorju dogaja in kaj se dogaja z vsemi temi krediti, primarno krediti, ki so šli v prevzem, v menedžerske prevzeme podjetij, v financiranje gradbenega balončka in seveda v financiranje pidovskih konsolidacij v finančne holdinge. Ta zgodba seveda je povezana tudi s tem, da mi danes v tem trenutku ne poznamo, ne znamo najti odgovora, kdo so bili lastniki slovenskega bančnega sistema, recimo primer Factor banke, kar je povsem nemogoča zadeva
z vidika institucionalnega in regulatorskega vidika. Zdaj vprašanje je seveda, kako pa je lahko prišlo do tega. Nekaj je odgovor v gradualizmu. Vendar je spet vprašanje, zakaj je bil gradualističen pristop izbran. V akademski literaturi je daleč najdlje prišel kolega Janez Šušteršič, ki je ugotovil, da pravzaprav države, ki so začele z tranzicijskimi reformami pred padcem samega berlinskega zidu, so tudi tiste države, ki so nagnjene k gradualističnem pristopu. Vendar zakaj je ta gradualističen pristop še pomemben? Ne samo zaradi izgradnje institucij, ampak tudi zaradi sistema privatizacije. Kako privatizirati ekonomijo? Danes, če pogledamo nazaj, 30 let, lahko rečemo, da privatizacija v Sloveniji ni dala ustreznega učinka. Mi nismo dobili zasebne lastnike. Mi smo dobili zelo čuden konglomerat, povezav med PIDI, paradržavnimi skladi in povezavami z politiko. In ne samo to, ob nedelujočih institucijah in regulatorjih. Zdaj, naša privatizacija bi omenil samo dva primera, ki kažeta, kako je potekala. Ena je privatizacija nekdanjega družbenega podjetja Smelt, ki je za privatizacijo pustil prazno lupino, celotno poslovno dejavnost je pa potegnil na navidezno nepovezano podjetje, ki ga je ustanovil v Švici. Se pravi, vse, kar je bilo zdravo, je odteklo v tujino, kar je pa ostalo za privatizacijo, je bila pa neuporabna in nič vredna lupina. Drug primer je bil Hidrija. Hidrija je na primer v času, ko smo se osamosvajali, v juliju in avgustu leta 1991, ko je bil še institucionalni vakuum, po jugoslovanski zakonodaji ustanovila menedžersko podjetje v Nemčijo, ki je postal glavni dobavitelj slovenske Hidrije, s čimer se je zbral kapital za prevzem Hidrije. Podobno je bilo v primeru DZS-ja, podobno je bilo v primeru ACH-ja, kjer je nastala privatizacijska luknja v začetku 90-ih, so nastali certifikati, ki so jih zbirale pooblaščene investicijske družbe ali tako imenovani PIDI. Iz tega so nastale Aktiva, Zvon, Nacionalna finančna družba, vse finančni holdingi, ki so požirali premoženje zato, da so pravzaprav pri državnih bankah to premoženje zastavljali, to certifikatno premoženje za kredite, s čimer so pridobivali dodatne deleže v podjetjih, ki so se izbrali. Nastala je v 90-ih zelo neobičajna pozicija v slovenski ekonomiji. Ta je bila seveda taka, da je bila vlada Republike Slovenije skupščina večino slovenskih podjetij, paradržavnih skladov in bank. In potem, ko so se deleži prodajali, ko sta na primer Kad in Sod prodajala svoje deleže, je seveda to odobrila skupščina v obliki vlade. Ko je kupec hotel odkupiti te deleže, je seveda šel na kredit na banko, ki je bila v državni lasti in nad njo je bila skupščina v obliki slovenske vlade, kjerkoli vlade. To je seveda pripeljalo do incestuoznega položaja, ko so najmočnejše interesne skupine iz gospodarstva, politike in bančništva lahko odločale, kako se tok privatizacije oblikuje. Ta tok privatizacije nas je pripeljal do tega, kar se je zgodilo v letu 2008 in to je do masivne implozije tako v gospodarstvu, kot v bančnem sektorju, kot v javno-finančnih ozirih. Zdaj, tisto, kar v 30 letih torej ni bilo
v fokusu, našem fokusu je tisto, kar bi mogli biti v fokusu v naslednjih letih. Po mojem mnenju, in ta mnenje, moram priznati, deli mnogo kateri akademski ekonomist, je, da pač pri nas moramo vzpostaviti delujoče institucije. Te delujoče institucije morajo biti neodvisne od političnega, od kakršnekoli politične intervencije. Institucije pač morajo svojo vlogo razumevati v kontekstu ustave in obstoječih zakonov in česar drugega. Vsaka aberacija institucionalnih poti pa mora biti kaznovana in politika mora biti pozorna na to, kdaj institucije postanejo, zdaj se institucije začenjajo kvariti. Sicer bomo spet prišli v položaj, kot naprimer, ko Banka Slovenije ni razumela, kdo so lastniki slovenskih bank in ni želela gledati, kako se dejansko krediti v slovenskih bankah dajajo. Seveda, to je pa nujno povezano z dokončnim presekom popkovine med politiko in gospodarstvom. Jaz menim, da 30 let nam je dali eno zanimivo izkušnjo in neprecenljivo lekcijo v temu, da je jasno, da politika ne more upravljati za gospodarsko dejavnostjo, da vlada ne more biti skupščina nobenega podjetja, da je kakršnakoli intervencija politike v gospodarstvo slaba stvar, da pelje v nov propad, kar pomeni, da bi slovenska ekonomija končno morala biti privatizirana, državo pa bi morali začeti skrbeti samo to, ali so pravila igre, po katerih se razvijajo tržne transakcije, pravilna oziroma upoštevana, in to je tisto, kar lahko naredi zdravo ekonomsko politiko, in to je tisto, kar po mojem osebnem mnenju lahko potegnemo iz izkušnje 30 let te naše države. In seveda vse to mora biti v smeri samo ene zadeve, da je vsa infrastruktura, vseh institucij, regulatorjev, politike tukaj zato, da nudi storitve svojim državljanom in da ima samo en cilj, čim višjo blaginjo vsakega posameznika v tej državi. Dostopnost do dobrih, normalno plačanih služb, omogočanje normalnih poslovnih transakcij med podjetniki, ki vsak dan delujejo svobodno in z željo po čim boljši blaginji. To je moj prispevek. Hvala vam za pozornost, še enkrat hvala za vabilo in hvala Državnemu svetu, ker gosti ta dogodek. Hvala tebi, Rado. Sedaj vabim doktorico Simono Kukovič in doktorja Mira Hačka, ki sta avtorja prispevka z naslovom 30-letja lokalne samouprave v Republiki Sloveniji, izbrane značilnosti in trendi. Lep pozdrav vsem prisotnim in hvala lepa za besedo. Torej, veseli me, da je ob tem jubileju tudi lokalna samouprava dobila pozornost, saj gre za en podsistem v bistvu javne uprave v Republiki Sloveniji, ki lahko z gotovostjo rečem, da je v teh 30 letih dosegel izreden preboj. V bistvu, ko je mene in pač kolega Hačka, kolega Tomšič povabil k pisanju prispevka za ta zbornik, sva nekako s kolegom Hačkom torej razmišljala, kaj strniti v teh recimo par odstavkov oziroma strani
da bi bilo nekaj, kar je zares izjemno značilno za lokalno samoupravo oziroma neke posebnosti, rečemo temu tega podsistema, ki bi bile zanimive tako znotraj države, kot tudi recimo mednarodno primerjalno. In zaradi tega sva se odločila, da bova ta prispevek v bistvu napisala iz 3 vidikov. Prvi vidik je torej nastajanje novih občin v Sloveniji, drugi vidik bledenje strank z lokalne oblasti in kot tretji vidik sva nekako vključila še lokalno demokracijo, ki jo imamo v Sloveniji v bistvu na takšnem nivoju, da nam jo zavida marsikatera tudi stara oziroma starejša demokracija, kot je Slovenija. Za ta dogodek sem pripravila tudi en krajši PowerPoint, ki ga bom delila z vami, zgolj zato, da so pač nekateri grafi oziroma prikazi morda nekoliko pač lažje sledljivi. Torej, omenila sem, da je lokalna samouprava torej eden tistih podsistemov, ki je v Republiki Sloveniji v teh 30 letih dosegel največji preboj. Zdaj, zakaj? Ravno v bistvu zaradi tega, ker je osamosvojitev Slovenije in v bistvu vse demokratične spremembe, ki so se zgodile takrat, bila je tudi priložnost za vzpostavitev evropske primerljivega sistema lokalne samouprave. In v bistvu takrat je politični vrh imel izjemno pomembno in hkrati tudi zelo zahtevno nalogo, saj je bila v bistvu potrebna korenita sprememba dotedanje samoupravne komunalne ureditve v smeri uvajanja, recimo temu klasične lokalne samouprave evropskega tipa, ki bi prebivalcem omogočila oziroma zagotovila pravico do odločanja o javnih zadevah, ter seveda hkrati tudi izboljšala kakovost življenja v lokalni skupnosti, pa ne nazadnje konec koncev tudi v državi. Prvi korak temu je bila izdelava strokovnih podlag za projekt, rečemo temu prav projekt lokalne samouprave, in te podlage v bistvu so bile pripravljene že v letu 1989. Naslednja koraka sta bila potem seveda sprejetje nove slovenske ustave z izjemno pomembnim poudarkom na lokalni samoupravi, kar se je zgodilo konec leta 1991, in pa potem 2 leti kasneje še sprejetje krovnega zakona o lokalni samoupravi. Zdaj, danes obstajajo občine, edina decentralizirana raven politične oblasti in so ter predstavljajo temeljni steber političnega življenja v državi. Hkrati pa je dejansko, kot rečeno, lokalna samouprava tudi ustavna kategorija, kar nas morda tudi nekoliko, se potem morda tudi nekoliko razlikujemo od nekaterih drugih, tako evropskih, kot tudi držav, če gledamo širše. In zdaj, če se torej premaknem na to prvo značilnost, ki bi jo rada nekoliko bolj poudarila. Torej, gre za nastajanje novih občin v Republiki Sloveniji. In če v bistvu ves ta proces, bom rekla, je najlažje v bistvu opisan prav s tem grafičnim prikazom, ki ga pač vidite na tem slajdu. Torej, leta 1991 smo imeli 62 tako imenovanih komun in takrat so v bistvu potem z vsemi temi spremembami prenehale pač delovati. Te državne funkcije, ki so jih pač predtem upravljale te komune, so nekako prenesene bile na upravne enote. Lokalne naloge pa so dejansko prevzeli neki novi organi občin oziroma samoupravnih lokalnih skupnosti. Seveda pa takrat na začetku ni šlo brez težav, če se spomnite in verjetno marsikdo od vas ima ta spomin še zelo živ. Torej, leta 1994, ko je bilo ustanovljeno 147 novih občin, je ta odločitev bila deležna precejšnjih kritik. Te kritike pa so dejansko prišle do
nekega vrelišča, ko so v bistvu lokalne skupnosti na Ustavno sodišče Republike Slovenije vložile tudi pobudo za oceno ustavnosti v bistvu tega zakona. In Ustavno sodišče je v bistvu takrat razsodilo, da sta zakonska člena, torej, ki določata, katere občine so bile ustanovljene v neskladju z Ustavo Republike Slovenije in v bistvu so takoj naložile novo nalogo, torej, da je pač potrebno do naslednjih lokalnih volitev, ki so bile leta 1998, to neskladnost seveda odpraviti. No in če pogledamo to shemo v bistvu še naprej, vidimo, da so z vsakimi lokalnimi volitvami se je spreminjalo število občin in to v bistvu na več, torej vedno več. V Sloveniji je v bistvu potekal v vseh teh letih, bom rekla, zelo dinamičen proces fragmentacije. Iz leta 1991 do leta 2014, v bistvu, ko je bila ustanovljena še zadnja občina, smo nekako pridelali več kot 300% novih občin, kar je v bistvu obratno sorazmeren trend v primerjavi z drugimi evropskimi državami. Zdaj, ne glede na to, da se je v bistvu pri nas ta proces ustavil, oziroma bom rekla takrat zamrznil leta 2014, je po povprečni velikosti in povprečnemu številu prebivalcev Slovenija tik za prvo polovico Evropske unije, držav Evropske unije, a ima kljub temu dvakrat večjo in skoraj dvakrat bolj poseljeno povprečno občino v primerjavi s povprečno občino v Evropski uniji. Tako da ideja o tem, da so slovenske občine premajhne oziroma kar pač večkrat pač tudi slišimo, je vendarle potrebno vzeti malo za rezervo, če dejansko niso dodani tudi neki drugi argumenti, kot pa samo dejansko število občin kot tako. Zdaj, zaradi številnih pobud za ustanavljanje pač novih občin se je torej število za vsakimi lokalnimi volitvami povečevalo, vse do lokalnih volitev 2018, ko je v bistvu prvič v vsej zgodovini samostojne Slovenije to število dejansko bilo enako kot na prejšnjih lokalnih volitvah, torej 212 je trenutno število slovenskih občin, ampak kot smo videli pač še pred, bom rekla, nekaj tednja, ta proces očitno tudi še danes ni zaključena. Zanimivo pa je, da v teh slovenskih občinah naletimo na nekaj anomalij, bom rekla, na skrajnosti. Največja občina ima po zadnjih podatkih nekje okrog 300,000 prebivalcev, medtem ko jih ima najmanjša okrog 320. Po drugi strani pa meri največja občina, torej glede na velikost po kvadratnih kilometrih, 555 kvadratnih kilometrov, najmanjša pa v bistvu samo nekaj manj kot 7 kvadratnih kilometrov. Sicer pa velja, da so na geografsko zahtevnejšem zahodu države občine večje in manj poseljene, medtem ko so na nižinskem vzhodu države občine povprečno bolj poseljene in pa hkrati tudi manjše po površini, saj je bila ravno na tem območju fragmentacija ozemlja najmočnejša. Pri tem pa je potrebno dodati, da smo v zanosu vzpostavljanja in ureditve decentraliziranega sistema v bistvu bili vse skozi fokusirani na najnižjo raven oblasti, torej na občine, nekako pa je v senci ostala ustanovitev tako imenovane mestne ravni oblasti, torej regionalizacija pokrajine. In tako je Slovenija še danes ena najbolj centraliziranih evropskih unitarnih držav, v kateri je vzpostavljena le ena raven lokalne oblasti. Če zdaj v bistvu preidemo na drugo značilnost naše lokalne samouprave, to je slabljenje ali pa bledljenje, bom rekla, političnih strank. In na tem slajdu v bistvu imate najprej nekaj značilnosti, kar se tiče županskih volitev v obdobju od leta 1994 pa do zadnjih lokalnih volitev leta 2018.
In tukaj pač vidimo, da je ta analiza pač dokaj preprosta. Saj sta v bistvu županske volitve v slovenskem sistemu lokalne samouprave že od poznih 90-ih let značilna predvsem dva dopolnjujoča se pojava. In prvi je povečanje uspeha nestrankarskih kandidatov, drugi pa je vedno manjši vpliv političnih strank. In kakor izhaja iz v bistvu te preglednice, so nestrankarski kandidati relativni zmagovalci volitev že od leta 1994, v letu 2014 pa so postali tudi absolutni zmagovalci lokalnih volitev, saj je prvič več kot polovica občin dobila nestrankarske župane in ti so svojo prevlado na zadnjih lokalnih volitvah v letu 2018 le še utrdili. Hkrati pa je mogoče ugotoviti še, da imamo na lokalni ravni dejansko samo 4 stalne in, bom rekla, večinoma uspešne politične stranke, in sicer so to 3 desnosredinske, torej SDS, SLS in pa NSI, ter levosredinsko SD. In te 4 najmočnejše stranke imajo po zadnjih lokalnih volitvah skupaj le še 69 županov, kar je 32%, in je to v bistvu najmanj v celotni zgodovini samostojne Slovenije. Preostale politične stranke in različne koalicije imajo skupaj še nadaljnjih 20 županov, kar je nekje 10%, vsi preostali župani, torej 123, kar znaša torej 58%, pa so nestrankarski. Zdaj, jaz namenoma kot politologinja uporabljam besedo nestrankarski, ker namreč, če bi uporabljala besedo neodvisni, potem ne bi v to neslo vsaj kanček dvoma, tako pa ga, ker namreč seveda je potrebno tukaj iz neke, bom rekla, zdrave distance pač pogledati te, bom rekla, kandidate, ker namreč nekateri so bili še nedavno morda vidni člani določenih političnih strank, pa se potem na lokalnih volitvah agitirajo kot nestrankarski oziroma eni celo trdijo neodvisni, kar pa seveda pač, bom rekla, meče vsaj neko senco dvoma na to neodvisnost, tako da je ime nestrankarski morda bolj primerno za uporabiti. Če gremo naprej na občinske svete, tu je v bistvu zgodba, bom rekla, nekako podobna. Pri analizi rezultatov volitev v občinske svete, torej od leta 1994 do 2018, lahko opazimo nekako 3 skupine političnih strank. Zdaj, prvi klaster so tiste stranke, ki od prvih volitev v občinske svete leta 1994 pa do zadnjih lokalnih volitev, torej stalno izgubljajo delež dobljenih glasov in s tem tudi delež izvoljenih občinskih svetnikov. Potem v drugi klaster spadajo stranke, katerih volilni rezultati, bom rekla, nihajo, torej so dobre, niso pa potem malo slabše, pa spet se obudijo. In pa potem tretjo skupino spadajo pa stranke, ki niso nastopile na vseh dosedanjih lokalnih volitvah. In v prvo skupino spadajo predvsem Slovenska ljudska stranka, v drugo skupino recimo, da bi lahko uvrstili Slovensko demokratsko stranko, Novo Slovenijo, Socialne demokrate, pa recimo tudi Demokratično stranko upokojencev Slovenije, morda celo tudi Slovensko nacionalno stranko. V tretji skupini pa je v bistvu ta množica strank, ki so v teh 30 letih, bom rekla, ad hoc nastale in pa nekaj od njih v bistvu tudi na ta način potonile oziroma izginile. V posebno skupino pa lahko vrstimo torej nestrankarske liste, ki vse od lokalnih volitev leta 1994 dobivajo podporo in povečujejo delež glasov. Pri tem pa v bistvu lahko še opazimo, da največji in najbolje organizirani politični stranki v državi, to sta SDS in pa SD, od lokalnih volitev leta 1994, bom rekla, ohranjata dokaj stabilno podporo, kar kaže tudi na najbolj zvesto in pa trdno volilno telo. Zdaj, še ena značilnost, ki jo pa lahko opazimo, je pa ta,
da se v bistvu na vsakih lokalnih volitvah nekako utrjuje uspešnost tako imenovanih desno-sredinskih političnih strank v nekoliko manjših občinah in seveda obratno, torej nekoliko večja uspešnost tako imenovanih levo-sredinskih političnih strank pa se nakazuje v večjih slovenskih občinah, mestnih občinah zlasti. Če gremo naprej, še na to tretjo značilnost, torej živahnost lokalne demokracije. Z teoretičnega vidika dejansko ločimo dve temeljni obliki lokalne demokracije, to je neposredna in pa posredna. Zdaj posredno lokalno demokracijo državljani v bistvu gre za odločanje prek organov, se pravi izvoljenih na volitvah, torej jih občani v bistvu nekako uveljavljajo torej preko volitev. Druga vrsta pa je neposredna lokalna demokracija in v našem sistemu lokalne samouprave v bistvu občani posredno lokalno samoupravo izvršujejo prek volitev tako župana kot občinskega sveta, kot tudi članov ožjih delov občin, medtem ko neposredno lokalno demokracijo pa vključuje 4 temeljne oblike, in sicer zbor občanov, referendum, ljudska iniciativa in pa tudi peticija. Zdaj, če na hitro pokažem v bistvu rezultate raziskave, ki smo jo naredili leta 2017 glede uporabe mehanizmov neposredne lokalne demokracije. V bistvu na tej v tabeli vidite torej, da se ti mehanizmi uporabljajo, eni v manjši, drugi v večji meri. Najpogosteje uporabljen mehanizem je torej zbor občanov, ki ga je v navedenem obdobju uporabilo kar 48% sodelujočih občin. Na drugem mestu je uporaba ljudske iniciative in pa peticije, medtem ko referendum je pa tudi mogoče zaradi samega organizacijskega, kadrovskega, pa tudi finančne plati pač malo večji zalogaj in se zaradi tega dejansko ne uporablja tako pogosto. Zanimivo je, da je ravno mehanizem zbor občanov v torej proučevanem obdobju bil uporabljen poprečno v vsaki občini 4,5 krat, kar pomeni, da najnižje število je torej bilo enkrat, najvišje število uporabe zbora občanov v eni občini v bistvu teh 3 letih pa kar 34 krat. Pri tem je zanimivo, da velika večina občin zbor občanov uporablja predvsem na ožji ravni delo občin, kar je nekako z organizacijskega vidika tudi razumljivo. Zdaj najpogosteje je pobudnik zbora občanov župan občine, to se je zgodilo kar v 71%, bom rekla najmanj pogosto pa takšen mehanizem dejansko predlaga občinski svet, nekje v 10%. Če pogledamo še volilno udeležbo na lokalnih volitvah v obdobju torej od prvih lokalnih volitev v samostojni Sloveniji leta 1994 pa do zadnjih leta 2018, vidimo, da je volilna udeležba v prvem obdobju po uvedbi ponovne lokalne samouprave bila nekoliko višja kot v poznejšem obdobju, torej od leta 2006 naprej. Čeprav je bilo pri lokalnih volitvah 2020, tukaj je pač treba povedati, da je udeležba nekoliko višja, ker so v bistvu sporedno potekale z predsedniškimi volitvami in je to dejansko vsekakor pač vplivalo na samo odločitev ljudi, da so torej odšli na volitve, pač glasovali so za 2 izjemno pomembna v bistvu reprezentativna organa. Potem opazimo lahko, da se je volilna udeležba na lokalnih volitvah v zadnjem desetletju nekje ustalila
na ravni približno 50%, z negativnim odstopanjem leta 2014 in bom rekla tudi dokaj nepričakovanim povečanjem te udeležbe na lokalnih volitvah 2018. Letos, ko je volilno leto, bomo dejansko videli, kako utrujeno bo volilno telo v bistvu na lokalnih volitvah, ki nas pač čakajo torej, nekje v jeseni pač letošnjega leta, glede na to, da bodo predtem že odhajali na parlamentarne in pa tudi na predsedniške volitve. Kar je zanimivo, je morda še to, da je volilna udeležba tradicionalno večja v manjših občinah, nekoliko večjo volilno udeležbo je nekako pričakujemo v občinah z manj kot 5000 prebivalci. V tej skupini občin pa še nekoliko bolj odstopajo tiste z večinskim volilnim sistemom. Tako da se pravi v občinah z občinskim volilnim sistemom je torej volilna udeležba običajno najvišja. Na tej točki pa želim dodati v bistvu še dva zanimiva podatka. In sicer prvi podatek je število kandidatov, ki je bilo na lokalnih volitvah 2018, torej kar 36.418 polnoletnih državljanov se je na zadnjih lokalnih volitvah odločilo kandidirati torej za eno izmed izvoljivih funkcij, torej bodisi za župana, za občinskega sveta ali za predstavnika ožjih delov lokalnih skupnosti. In če v bistvu to pretvorimo, ugotovimo, da je kandidiral skoraj vsak 47. volilni upravičenec v Sloveniji. In pa še en podatek, število kandidatov za funkcijo župana, torej v vseh letih od leta 1994 do 2018 je bilo 5344 in 579 posameznikov je dejansko priseglo in jim je bila zaupana v izvajanje ta funkcija. Eni so sicer to počeli samo par dni, let, drugi pa to počnejo v bistvu že, bom rekla, kar nekaj let. Imamo namreč 9, bom rekla, županov, ki vodijo svoje občine, torej že od leta 1994, pa morda še malo prej. Tako da to so res seniori. Je pa tudi zanimivo, recimo, če pogledamo iz podatek Državne volilne komisije, torej zadnjih 3 lokalnih volitev, najstarejši kandidati se število let pač povečuje, kar pomeni, da tudi starejši ljudje še vedno nekako želijo sodelovati pri lokalnem odločanju. Torej, leta 2018 je bil najstarejši kandidat star 94 let, medtem ko najmlajši kandidat, kar je pa tudi zelo, bom rekla, spodbudno, je pa to, da v bistvu takoj, ko stopijo v polnoletnost, ko torej dobijo tudi zakonsko možnost, se očitno nekaj kandidatov odloči in seveda grejo takoj na lokalne volitve. Zdaj pa kako, torej kaj so ti trendi in pa tudi kako naprej. Zdaj, lokalna demokracija je eno od področij delovanja slovenske družbe in države, na katero smo lahko upravičeno ponosni. Tako neposredna, kakor tudi posredni mehanizmi sodelovanja občanov pri odločanju so se v bistvu v zadnjih 30 letih zelo razbohotili in pokazali, da se državljani zelo zanimajo za sodelovanje pri oblikovanju lokalne oblasti in njenih odločitev. Hkrati pa so lokalne volitve postale pokazatelj tudi nezadovoljstva državljanov s političnimi strankami in pa tudi njihovim načinom vodenja države, saj so postale nekako, bom rekla, lakmusov papir, kjer vidimo, da na lokalni ravni nekako premagujejo etablirane politične stranke, torej nestrankarski kandidati. In na ta način v bistvu lokalna samouprava postaja neki antipod centralni oblasti. Veseliti torej živahnost neposrednih mehanizmov lokalne demokracije, kar velja tako za pogostost uporabe posameznih mehanizmov neposredne lokalne demokracije, kakor tudi izrazito naklonjenost odločevalcev na lokalni ravni do teh mehanizmov.
občine torej še vedno ostajajo neka edina decentralizirana raven odločanja, ki so kljub občasnim klicom po racionalizaciji njihovega števila in pa predvsem, bom rekla, občasni nestrpnosti političnih strank do lokalnih, zdaj najpogosteje torej nestrankarskih odločevalcev, v teh 3 desetletjih obstoja slovenske države uspele vzpostaviti ne le zavidljiv obseg sodelovanja prebivalcev pri odločanju, ampak tudi, bom rekla, izjemno zavidljiv obseg učinkovitosti in pa uspešnosti delovanja, pa naj bodo to posamezne lokalne javne politike ali pa dejansko pridobivanje tako domačih kot tudi zlasti evropskih projektov, ki nedvomno povečujejo kakovost življenja, torej vseh občanov, pa hkrati tudi dejansko državljanov Republike Slovenije. Ob koncu rečem lahko samo srečno lokalna samouprava in pa hkrati tudi srečno Slovenija. Hvala lepa. Hvala, Simona. Sledi prispevek, ki sva ga pripravila z kolegom Borutom Rončevićem in ima naslov Čigavi psi čuvaji, pomanjkanje pluralnosti kot glavna značilnost slovenskega medijskega prostora. Brez medijev je komuniciranje v sodobni družbi tako rekoč nepredstavljivo. Velika večina tega, kar ljudje danes izvemo o dogajanju okoli sebe, je posredovano ravno preko tako zvanih množičnih občil. Zato lahko rečemo, da medijske ustanove, se pravi tako tradicionalni mediji, kot so časopisi, radijske in televizijske hiše, kot tudi vedno bolj spletni portali, posredno, a zelo pomembno vplivajo na potek in na rezultate političnega procesa. S čemer jih lahko obravnavamo dejansko kot del političnega prostora. In od tod prihaja označevanje medijev za tako imenovano četrto vejo oblasti. Seveda je to bolj kot ne metafora. Tukaj ne gre za oblast v smislu uradnih pooblastil, ampak predvsem za vpliv, ki ga imajo mediji s tem, ko državljanom sporočajo informacije o stanju v politiki, gospodarstvu ter na drugih področjih, doma in v tujini. V tej zvezi se pogosto navaja pomen njihovega delovanja v smislu nadzora nad nosilci oblasti, na kar se tudi navezuje sintagma o medijih kot psih čuvajih demokracije, kot nekakšnih varohih demokracije, tistimi, ki jo čuvajo pred takšnimi ali drugačnimi grožnjami. Vendar pa je na drugi strani tudi res, da je medije mogoče instrumentalizirati, oziroma če po domače rečemo zlorabiti za različne partikularne interese. In običajno to počnejo tisti, ki imajo moč in vpliv v družbi. Se pravi pripadniki političnih, ekonomskih ali drugih elit. No, v prispevku, ki sva ga za prej omenjeni zbornik pripravila s kolegom Borutom Rončevićem, so analizirane ključne značilnosti medijskega prostora v postkomunistični Sloveniji. Pri tem se prispevek še posebej osredotoča na stanje, kar zadeva medijski pluralizem. V nasprotju s pogostimi trditvami, da si aktualna vlada, predvsem njen predsednik, podreja medije in s tem omejuje njihovo svobodo, na podlagi aktualnih empiričnih podatkov dokazujeva, da je politični blok, ki trenutno ne sestavlja vlade, a je bil na oblasti večino tranzicijskega obdobja tisti, ki uživa večjo podporo, ali pa, če drugače rečemo, podporo večine osrednjih medijev. Za nedemokratične režime
vseh vrst in ideoloških barv velja, da so v njih mediji podrejeni vladajoči eliti, ki služijo kot mehanizem za ohranjanje oblasti. In takšna je bila tudi vloga medijev v komunističnih režimih. Bili so del tega, kar je francoski filozof Louis Althusser poimenoval za ideološki aparat države. To je seveda veljalo tudi za slovenske medije v času komunistične Jugoslavije. Ti so bili ves čas podrejeni direktivam državno-partijske nomenklature. Vse medijske hiše so bile v državni oziroma, kot se je tedaj reklo, družbeni lasti. Mediji in drugi medijski ustvarjalci so bili obravnavani kot tako imenovani družbeno-politični delavci, kar je pomenilo, da so morali pri svojem delu slediti uradni ideologiji tako imenovanega socialističnega samoupravljanja z vsemi njenimi dogmami. No, s prehodom v demokracijo je sicer prišlo do vzpostavitve institucionalnih pogojev za razvoj svobodnega, odprtega in raznolikega medijskega prostora. Vendar pa so se določena načela, ki so veljala v nekdanjem režimu, v znatnem delu slovenskega medijskega prostora ohranila tudi po formalnem prehodu v demokracijo. Tukaj lahko govorimo o dokaj precej visoki stopni tako imenovane medijske reprodukcije, kar pomeni, da so tisti mediji, ki so obstajali že v nekdanjem režimu, se ohranili na prizorišču. Vsaj v določenih ozirih so bile tako spremembe po letu 1990 relativno majhne. Res, da je nastalo veliko število novih medijev, revij in podobnega, kasneje recimo spletnih portalov, vendar pa tisti takvani osrednji mediji, če govorimo o njih, pa so bile glede tega spremembe bistveno manjše. No, če bi morali izpostaviti glavno značilnost medijskega prostora v sedanji Sloveniji, v samostojni Sloveniji, bi morali izpostaviti relativno šibko razvit pluralizem oziroma relativno nizko stopnjo medijske pluralnosti. Gre za precejšnjo neravnovesje, saj večina medijev nekako bolj ali manj odkrito daje prednost tistemu delu političnega prostora ali pa tistemu političnemu taboru, ki se ga poimenuje za levico, tranzicijsko levico ali kaj podobnega. Poleg tega v medijskih vsebinah prevladujejo vrednota in stališča, ki jih v nazorskem smislu lahko označimo za levo usmerjene. Tukaj pa je treba seveda opozoriti, da gre za opredelitev levice in desnice v slovenskem kontekstu. In ta opredelitev v določenih pomembnih elementih ni skladna z tem, kaj pomenita ti dve kategoriji v nekih etabliranih demokracijah, zato je pogosto to dvoje, se pravi levico in desnico, treba dati v narekovaje. No, vse to je povezano z kulturno hegemonijo dotične opcije, kjer, če nekako se sklicujemo na italijanskega filozofa, neomarksističnega filozofa Antonija Gramscija, gre za stanje, kjer so vrednote, ideje in rešitve, ki jih razglašajo protagonisti določene opcije, smatrani kot malodane samoumevni. To pomeni, da so seveda tudi deležni bistveno večje javne pozornosti in podpore mnenjskih voditeljev in imajo s tem tudi bistveno večjo težo v javnosti kot tiste, ki jih zagovarjajo njihovi nasprotniki. No, to šibkost tega medijskega pluralizma so ugotavljale tako rekoč vse raziskave, sicer ne zelo številne, ki so bile v vsem tem obdobju opravljene na to tematiko. No in podobno velja tudi za raziskavo, ki sva jo s kolegom Rončevićem bolj podrobno predstavila
v prispevku, ki je vključen v zbornik. Ta raziskava je bila ob koncu leta 2020 izvedena s strani raziskovalcev Fakultete za medije. Šlo je namreč za analizo poročanja v tem letu in tukaj smo se osredotočili na 10 največjih spletnih portalov v državi, največjih v smislu tega, kakšen doseg imajo med bralci oziroma koliko ljudi jih spremlja in tukaj nekako smo obravnavali izbrane teme. Seveda tukaj pač nismo mogli analizirati celotnega, kako bi rekel, obsega vsebin, ampak smo se osredotočili na tiste tematike, ki so nekako najbolj, recimo temu, delile tako politiko kot javnost in tukaj smo izbrali 3 od njih. Prva je bila odnos do ukrepov vlade za preprečevanje ali pa za boj proti epidemiji COVID-19. Druga so bile množične migracije, tretja pa je bila medijska zakonodaja, o kateri je bilo, če se spomnimo, precej govora v tistem času. No in tukaj na prvi pogled bi lahko rekli, da v poročanju obravnavanih medijev prevladujeta neutralnost in uravnoteženost. Kar pomeni, da je največ prispevkov nekako ne preferira nobenega od političnih akterjev, hkrati pa prevladujejo taki prispevki, ki nimajo nekega zelo izrazitega ideološkega profila, vendar pa je to zgolj na prvi pogled, se zdi tako. Namreč podrobnejša analiza razkrije bistveno manj pluralno podobo. Saj pri večini portalov, ki smo jih obravnavali, tisti prispevki, ki imajo zaznavno neko politično ideološko noto, med njimi jih večina izraža, recimo temu, levo in protivladno usmerjenost. Tukaj seveda govorimo o protivladno v smislu odnosa do aktualne vlade. V bistvu v tem času, v tem analiziranem obdobju je izstopil samo en medij, to je bila Nova 24 TV, ki je bil izrazito nekako pozitivno nastrojen do aktualne vlade in je bil zelo izrazito desno usmerjen. Potem sta bila 2 medija, ki sta bila relativno uravnotežena, kar se tiče recimo tako v ideološkem smislu kot odnosu do političnih akterjev, to sta bila Siol.net in pa Žurnal 24. Čeprav tudi tukaj je ta recimo protivladna nota rahlo prevladovala, ampak ja, suma sumarum sta bila vendarle relativno uravnotežena. Medtem ko velika večina medijev pa je vlado obravnavala bistveno manj naklonjeno kot opozicijo in tudi je izražala zelo jasno levo usmerjenost. To je veljalo tudi recimo za nacionalno radio-televizijo, ki ima vendarle tukaj poseben status med temi mediji, ker je bil edini javni medij, ki nekako bi po svojem poslanstvu moral biti relativno odprt in tudi uravnotežen, vendar se je v tej analizi izkazalo, da temu vsaj v določenem obdobju, v analiziranem obdobju, ni bilo tako. In tukaj se je dejansko pokazalo, da aktualna vlada nekega prav velikega vpliva na poročanje teh osrednjih medijev nima, da tukaj vsaj najmanj kar lahko rečemo, da tudi če je prihajalo do nekih pritiskov, te pritiski niso dali kakšnih posebnih rezultatov, ker kot pač smo videli, nasprotna opcija, se pravi ta, ki je trenutno v opoziciji, je uživala v tem obdobju precej večjo podporo s strani teh osrednjih medijev. In tukaj nekako za zaključek lahko rečemo, da predstavlja medijski prostor eno od šibkejših točk slovenske takvane tranzicije, da je s svojo relativno enostranskostjo in politično instrumentaliziranosti precejšna ovira za vzpostavitev neke resnične pluralistične demokracije,
ki bi bila utemeljena na razpršenosti moči in na kontinuiranih menjavah političnih elit na oblasti. No, s tem zaključujem svoj prispevek in nadaljevali bomo z dr. Milanom Zverom, ki bo predstavil prispevek z naslovom Kaj je v ozadju razprav o prihodnosti in strateških usmeritvah Evropske unije. Milan, izvoli. Hvala lepa, Matevž, dr. Tomšič. Najprej hvala lepa za vabilo, hvala tudi za organizacijo tega dogodka. Čestitam tudi za včerajšnji dogodek v okviru Jean Monnet programa, ki ste ga organizirali na fakulteti, in to omenjam tudi zato, ker je razprava potekala o stvarih, o katerih bi rad tudi danes pregovoril, o podobnih stvarih. Torej. Meni se zdi, da je pomembno tudi, da bo izšel zbornik, in to dvojezični, tudi v angleščini. Večkrat imam občutek, da tujce premalo opremljamo z podobnimi analizami, strokovnimi in pa tudi s podatki o Sloveniji, in upam, da bo ta zbornik vsaj malo zapolnil to vrzel. Torej, moje razmišljanje izhaja iz predpostavke, da je Evropska unija in seveda z njo tudi Slovenija na nekem razpotju in da se je znašla dandanes v svojevrstnem ranljivem položaju. Leta 2004, ko smo se vključili v to zavezništvo, je bila Evropska unija takrat izjemno močna, najmočnejša gospodarska sila, imela je gospodarsko rast brez nekih večjih težav in tako naprej. Kasneje se je njen geostrateški položaj bistveno spremenil, sprva že z veliko finančno krizo, ki je močno udarila po evropskem gospodarstvu. Iskali so vse mogoče odgovore, da se kriza ne bi širila na še socialno in politično področje, pa smo le deloma bili uspešni, ampak na koncu je Evropska unija pokazala neko vrste odpornosti, tudi do tovrstnih kriz. Prizadela je tudi kasneje še v zadnjih letih tudi imigrantska kriza, zlasti nezakoniti imigranti so udrli praktično v prostor držav članic Evropske unije in Evropska unija sprva ni bila ustrezno pripravljena, kako se odzvati na ta novi pojav. Čeprav so migrantski valovi že prej prihajali v Evropsko unijo, vendar v bistveno manjšem obsegu in pa manj organizirano. Kasneje ali pa sočasno so se dogajali teroristični napadi, ki je pokazalo šibkost Evropske unije na področju sodelovanja obveščevalnih služb, izmenjave podatkov, pa tudi odzivov na to. In na koncu nas je prizadela še pandemija, ampak ne samo Evropsko unijo. Tukaj pa je Evropska unija že pokazala bistveno večjo sposobnost odziva, učinkovitega odziva, tako pri produkciji, kako tudi pri distribuciji cepiv, razvijanju zdravil in podobno. Skratka, mislim, da se je tekom teh raznih kriz, notranjih kriz, Evropa kar dobro, vedno bolj odzivala učinkovito. Toda na mednarodnem geopolitičnem področju pa se je njen položaj od takrat naprej bistveno slabšal. Najprej smo v zadnjem desetletju izgubili pomembnega partnerja, in to je Rusija. Rusija, ki ustvarja razna krizna območja, jih zamrzne in seveda naredi soseščino praktično nesposobno lastnega preživetja. Drugo, kot je storila Evropska unija, da se je odpovedala partnerstvu Rusiji, praktično tudi ni mogla. Ampak zadnje
čase vidimo, da Rusija uporablja še druga sredstva, kibernetske napade, izjemno je pojačala tudi vojaško obveščevalno dejavnost znotraj Evropske unije, skratka poskuša s svojo trdo močjo, rekli s puško, nekako vplivati na Evropsko unijo, jo ošibiti še naprej, jo napraviti še bolj ranljivo, kot že je. Nekateri strokovnjaki sicer pravijo, da se Rusija bolj boji evropske mehke moči, predvsem zaradi notranjih političnih razlogov, kajti Rusi spoznavajo kakovost življenja v Evropski uniji in bi si verjetno Putin raje želel vojaškega soočenja, kakor soočenja, kjer njegova soseščina razvija visoko stopnjo zaščite človekovih pravic, visoko kakovost življenja in tako naprej, sama pa ni sposobna zagotoviti dovolj kakovostnih javnih storitev. Čeprav večkrat slišimo kritike s strani Rusije o propadanju dekadentnega Zahoda in njegove demokracije. Druga taka velika izguba je bila izguba ZDA kot čvrstega evroatlantskega zaveznika. Prvi taki primer rahljanja odnosov je bila odpoved trgovinskega sporazuma z Evropsko unijo. Mi smo pred 10 leti zelo natančno študirali to v posebnih sobanah Evropskega parlamenta na posameznih področjih. Bilo je res do potankosti opredeljeni odnosi na različnih področjih in na koncu so še pod demokratsko vlado se odločili, da tega sporazuma z Evropsko unijo ne bo, kljub temu, da bi imela evropska in tudi ameriške gospodarski dejavniki, pa tudi gospodinjstva, precej od tega. Vsi skupaj bi imeli precej od te tipa, če bi bil sprejet. Tretji taka izguba, ki vpliva na poslabšanje geostrateškega položaja Evropske unije, pa seveda Brexit. Brexit, ki je močno prizadel tudi Evropsko unijo, bolj sicer Veliko Britanijo, ampak tudi Evropsko unijo, ki je pa res, da Britanci so vselej malo z eno nogo bili zunaj Evropske unije, nikakor se niso od vključitve v 70 letih uspeli uveljaviti enako močno, primerljivo z Nemčijo v teh strukturah evropskih in na koncu so prepričali del volilnega telesa, da je na referendumu izglasoval tako, kot je, da se ravno, moram reči, da imajo zlasti urbani deli Velike Britanije s tem veliko težav, veliko delovnih mest izgubili, praktično se finančna industrija zaradi tega seli na kontinent, v različne destinacije v Evropski uniji. In z odhodom so tudi Britanci praktično izgubili ogromno, zlasti pa državljani in tudi gospodinjstva. Imajo že težave z zagotovitvijo določenih storitev, tudi zdravil in podobno. Zdaj, če pogledamo za nazaj, kakšno desetletje, dve, je strateška pozicija Evropske unije bila zelo močna, čeprav jo je vselej gradila na gospodarski in tako imenovani mehki moči, na kulturi, bi temu rekli. Imeli smo in še imamo najvišjo kakovost življenja na svetu in moram reči, da je to bil tudi eden razlogov, ki je motiviral migrante pri prihodu v Evropsko unijo in še to velja kot nek motiv. Torej, tudi iz tega vidika je Evropska unija dokaj ranljiva, še posebej po nekakem strateški preusmeritvi ZDA iz evroatlantskega središča v azijsko-pacifično. In Pacifik je postal nekako turišče vsega, kar se pomembnega dogaja ta hip na svetu.
In ta premik, ta odhod ZDA iz Evropske unije nas je, moram reči, močno oslabil, na nek način pustil na čistini, tudi zaradi tega, ker Evropska unija v zadnjih 30 letih ni vlagala veliko, oziroma države članice, v obrambo in varnost. Vsi smo se zanašali na varnostni dežnik, ki ga zagotavlja NATO, tega pa je plačevalo predvsem ZDA. Zato ni čudno, da je Trump ob srečanju z Merklovo dejal, da poslej si boš pa obrambo in varnost morala plačevati sama, ZDA več ne bodo. Nažalost se to tudi dogaja. Hvala Bogu, po drugi strani je pa to, da so tudi države članice praktično povsod po Evropi se odločile povečati prispevek za obrambo. Morda bo tudi to prispevalo k večji varnosti in temu, da bo Evropa se lahko pokazala tudi s trdo močjo, ne samo z mehko močjo. Torej, boleče tudi to, da z odhodom ZDA iz sirske krize in iz Afganistana so se odprle nova žarišča, ki lahko postanejo tudi države, ki so vir za begunce, usmerjene v Evropsko unijo. Mimogrede, tukaj je z odločno pozicijo tudi Slovenija v času predsedovanja preprečila, recimo, da bi se zgodili kakšni nepredvidljivi valovi iz Afganistana. Torej, geostrateška pozicija je nekoliko slabša, ko govorimo o vlogi Evropske unije, ki je bila, pač Evropa je bila praktično kot zadnja stoletja, če jo gledamo malo bolj evropocentrično, središče sveta. Govorili smo mi in ostali svet, v času, v 20. stoletju, po drugi svetovni vojni, je bil svet razdeljen bipolarno, z dvema glavnima stebroma vojaške obrambe, NATO in pa Varšavski pakt. No, po padcu komunizma se je pa svet relativno hitro spremenil v multipolarni svet in od takrat naprej je Evropa samo še en del, eden izmed dejavnikov. Ampak še zdaleč ne, kot smo že omenili, dovolj močan. Evropa ima mimogrede 3-krat večjo diplomatsko konzularno mrežo kot ZDA, pa je učinkovitost ZDA diplomacije neprimerno višja. Evropa ima več vojaških kapacitet kot ZDA, pa dosega po nekaterih ocenah samo 17% učinkovitosti ameriške vojske. Skratka, Evropo čaka zlasti na področju obrambe in varnosti veliko nalog, veliko treba spremeniti, da bo postala bolj spoštovanja vreden partner. Danes je pa, kot sem že omenil, največja težava, zlasti sedaj se to vidi, ko Rusija neposredno grozi z vojaškim posegom v Ukrajini, da je premalo vlagala v obrambne sposobnosti in marsikaj se lahko v naslednjih mesecih zgodi. Zlasti so ranljive baltske države, pa tudi, kar se Evropske unije tiče, tudi Slovenija ni tako daleč od Ukrajine, to je le nekaj 100 kilometrov in smo lahko, imamo vojno praktično v naši soseščini. Torej, kaj bi vse morali narediti v Evropski uniji, da bi se geostrateški položaj Evropske unije in s tem tudi seveda Slovenije ojačal, utrdil? Nekateri menijo, da bi mogel biti sistem odločanja malo bolj učinkovit, kot ga imajo, ne vem, Američani ali pa tudi Rusi in Kitajci, čeprav oni na drugačnih temeljih kot zahodni svet. Evropa ima dokaj zapleten sistem, tudi zaradi tega, ker ni enovita supradržava, upam, da tudi nikoli ne bo. Jo sestavljajo države članice,
in na evropski ravni praktično razvijamo neki tipični evropski model demokracije. Jaz večkrat rad omenim, da imamo tipičen večinski, majoritanski sistem in pa tudi konsenzualni sistem. V svetu EU se sprejemajo odločitve na podlagi, dostikrat tudi na podlagi konsenza ali pa na podlagi kvalificirane večine. In ta temelji, odločanje na podlagi kvalificirane večine temelji na tem, da mora več kot 55% držav članic se strinjati z neko odločitvijo, to pomeni najmanj 15, in pa da morajo pokrivati vsaj 65% populacije v Evropski uniji. Ta odločitev je že v redu, zato ker mobilizira večji del Evropske unije pri neki odločitvi in ta je zagotovo veliko bolj konsenzualna kot navadna večinska odločitev. No, imamo pa še v svetu možnost veta pri najpomembnejših odločitvah in veto je zlasti močan garant oziroma daje neko moč zlasti manjšim članicam, kot je Slovenija recimo, ki lahko blokira kakšno odločitev Evropske unije, če ne gre če ni v njenem interesu. Lahko pa se tudi to Lizbonska pogodba omogoča, umakne iz odločanja in potem ne prepreči sprejetje odločitve. No, sedaj poteka dve take veliki debati o prihodnosti Evropske unije. Ena je evropski, torej konferenca o prihodnosti Evrope in drugo je strateški kompas. Zdaj že druga taka velika mega debata o prihodnosti Evropske unije, prva je bila pred 18 leti in je rezultirala v sprejetju Lizbonske pogodbe oziroma v pogodbi o Evropski uniji. Druga sedanja nima takih velikih ambicij, tudi ne potrebuje jih, lahko pripelje pa do nekaterih sprememb, ampak ni pa nujno, da bi te spremembe bile v smeri večanja evropske demokracije. Nekateri želijo, da bi veto umaknili kot način odločanja, tudi zaradi tega, ker veto bi lahko pomenil v neki situaciji, da imamo trojanskega konja v Evropski uniji in bi na ta način nekdo lahko preprečeval ključne ali pa pomembne odločitve. Tudi to je realen pomislek in jaz mislim, da zlasti v okviru debate okoli strateškega kompasa, ki se dogaja v okviru sveta EU, da bodo prišli do nekaterih rešitev, kako povečati učinkovitost, povečati odzivnost in povečati odpornost Evropske unije. Torej, jaz si želim, da ne bi preveč spreminjali tako imenovanega evropskega modela demokracije, ki temelji na dveh temeljih, torej na državljanu, večinski demokraciji na eni strani in pa na konsenzualni demokraciji, iskanju soglasja na drugi strani, ki domuje v svetu Evropske unije. No, znotraj tega se pojavljajo še drugi predlogi sprememb, kot so zlasti z levice prihajajo recimo taki predlogi, da bi zamenjali svet EU z senatom, ki bi bil voljen. Ta predlog gre v smeri unifikacije Evropske unije, da bi imeli zgolj eno volilno enoto in pa panevropske volilne liste. In mi predlagajo tudi panevropski referendum. Naša politična skupina je predlagala, kot veste, koncept špicenkandidata, ki v praksi ni uspel, zato ker so se nekateri odločili, da ne bodo spoštovali dogovorov, kot je bilo sprejeto to med vsemi političnimi skupinami v Evropskem parlamentu. Torej, jaz menim, da bo Evropska unija morala nekaj spremeniti v sistemu odločanja, da bo bolj učinkovita. Tudi na nekaterih področjih, ki sedaj spadajo še vedno v suverene pravice držav članic. Recimo, zadnje 3 leta se je izkazalo, kako dobro je, da je posredovala tudi na področju produkcije
in pa distribucije cepiv Evropska unija. To so bile izjemno pomembne stvari, čeprav Evropska unija načeloma na področju zdravstva ne bi smela reagirati oziroma ga regulirati tega podsistema. Skratka, ampak to ne bo dovolj. Ne bo dovolj, če bomo spremenili zgolj sistem odločanja ali pa naredili evropski model demokracije nekoliko bolj učinkovit in vitalen. Potrebno bo se pokazati zlasti navzven tudi kot s trdo močjo, ne zgolj s kulturo, ne zgolj s kakovostjo življenja, ne zgolj z športnimi rezultati, ki so v Evropi v primerjavi z ostalimi regijami na olimpijskih in svetovnih prvenstvih najboljši, ampak tudi z močnejšo vojsko, ki bo sposobna in se hitro odzivati. Nenazadnje včeraj je celo francoski predsednik Emmanuel Macron to govoril v Evropskem parlamentu. Potrebovali bi skupno obveščevalno službo, sistem koordinacije in sodelovanja ni več učinkovit v boju z nevidnim sovražnikom, s teroristi. In seveda veliko bolj odporni bi morali biti proti kibernetskim napadi, ki so ta hip verjetno največja grožnja stabilnosti Evropske unije. Tako, jaz sem poskušal, moja refleksija je šla v tej smeri, da sem analiziral položaj Evropske unije, gotovo, da je ranljiva kot še nikoli v geostrateškem smislu, tudi zaradi umika ZDA, ampak nakazal tudi, da lahko Evropska unija z delnimi spremembami sistema odločanja na posameznih, tudi neskupnih politikah, ojača svojo vlogo in svojo moč. Bo pa morala bistveno več vlagati tudi na področje obrambe in pa varnosti. Hvala lepa, ker ste me poslušali. Hvala doktorju Zveru. No, sedaj smo prišli do zaključka naših razprav oziroma predstavitev prispevkov iz zbornika. Rečem lahko, da smo slišali zelo zanimive, zelo raznolike prispevke, ki so obravnavali zelo relevantna področja, relevantne tematike. Tukaj smo slišali različne zgodbe, tudi od zgodb o uspehu, o tem, kako so se stvari v teh 30 letih močno izboljšale na določenih področjih. Izpostavljene so bile pa tudi tiste bolj nevralgične ali pa bolj problematične točke, kar se tiče razvoja Slovenije v tem obdobju. V tem smislu lahko rečemo, da je sistemska transformacija v Sloveniji v nekaterih pomembnih ozirih še vedno nedokončan proces. Slovenija nedvomno ima potenciale, ima možnosti, da dejansko doseže nek razvojni preboj, da postane tudi dolgoročno gledano neka zgodba o uspehu v smislu tega, da nudi svojim prebivalcem visoko raven svobode, visoko raven blaginje. Vendar pa je tukaj kar nekaj ovir, tako sistemske narave, kot tudi v smislu določenih mentalnih vzorcev. Zato lahko rečemo, da so določene bolj korenite sistemske reforme na nekaterih zelo pomembnih področjih zelo nujne. No, za konec tega našega simpozija bi se
želel zahvaliti vsem avtorjem za svoje poglobljene in intelektualno pronicljive prispevke. Zahvalil bi se tudi Državnemu svetu za organizacijo tega dogodka in zahvaljujem se tudi vsem, ki ste ta dogodek spremljali, čeprav v glavnem nadaljavo, se pravi virtualno. In ob tem bi pa vse povabil, da si zbornik, ki je podlaga tega simpozija, tudi vzamete v roke in ga preberete, kjer boste lahko se seznanili z temi prispevki na nek bolj celovit in bolj obširen način. Skratka, sedaj smo z simpozijem zaključili. Želim vam lep pozdrav in nasvidenje.